73-letni brazilec Elio da Silva se je pred več desetletji preselil v São Paulo, eno največjih mest v državi. Leta 2003 se je z lastnimi sredstvi in brez uradnega dovoljenja lotil posebnega projekta in na enem od zanemarjenih področji pričel saditi drevesa. Mestne oblasti so to območje čez nekaj let razglasile za park. V zadnjih 21 letih sem na leto v povprečju posadil 2000 dreves. Do tega trenutka sem jih skupaj posadil 41.300. V približno 100 metrov širokem in več kot 3 km dolgem parku, ki se nahaja med dvema prometnima cestama, danes uspeva okoli 160 različnih vrst dreves, občinske oblasti pa so na tem območju naštele kar 45 vrst ptic. Ta park je zgradil norec, vizionar, človek, ki je temu mestu, ki ga je sprejelo, želel pustiti svojo zapuščino. To je bilo nekoč zapuščeno, degradirano in umazano območje, značilno za mesto São Paulo. Tu so se zadrževali odvisniki, zadeva je bila videti kot nekakšen motel na prostem. Tu ni bilo dreves. Elio je povedal, da se je ideja domislil, ko se je svojo soprogo leta 2003 odpravil na sprehod. Ocenjuje, da je za projekt na leto v povprečju porabil okoli 7000 ameriških dolarjev. Potem, ko se je leta 2022 upokojil, večino dneva preživel v parku, kjer si ogleduje drevesa in ocenjuje, ali bi jih bilo potrebno obrezati in pognojiti. Meni, da ima sajenje rastlin na ljudi zelo blagodejen učinek. Ljudem bi rekel, naj objamejo drevo, naj posadijo drevo in z njim živijo, naj se z njim tu in tam pogovorijo. To bi ljudem koristilo. Ne bi potrebovali pomirjeval, da bi lažje zaspali. Pomirjevalo se nahaja tu in je povsem naravno in organsko. Zato, da posadi eno drevo, Elio običajno potrebuje približno 10 minut. Upa, da se bo svojim hobijem ukvarjal še več let in da bo v parku nekoč rastlo 50.000 dreves.